Kataj, v nadaljevanju, zdravo. Zdravo, me zelo veseli, da smo tukaj. Nekaj časa si bila glasbeno manj aktivna, če me spomine vara od popevke 2023. Ja, no pa se v bistvu to je, jaz bi rekla, da je bilo to pred kratkim, zato ker sem takoj po popevki, sem v bistvu nekako začela migati, ampak tudi je treba potem napisati komad, ekipo dati skupi, v bistvu smo takoj po popevki enkrat se začeli že dobivati, pripravljati, stvari, ampak nekaj časa traja, da se vse pripravi in posname, tako da zdaj bo v bistvu bolj se zalaufal. To si naredila skladbo Vse, kar si zaželiš. Vse, kar si zaželiš, tako, ja. Besedilo si črpala iz svojega odraščanja? Ja, iz svojega življenja. Jaz, ko sem slišala to pesem, se mi je nekako zdel, se je veliko verjetno takšnih ljudi, da se počutimo nerazumljene v nekem trenutku v svojih življenjih. Jaz sem se pa večino časa, ko sem bila otrok, ker mogoče včasih ne vejo starši, kaj bi naredili s tako umetniškim otrokom, pa nimajo nekih, kako bi rekla, prijemov, da bi se s tem spopadali. Jaz sem imela zelo bogat notranji svet in me je bilo včasih težko zarazumeti, ampak v bistvu je ta pesem lahko se aplicira na vsa področja našega življenja in je zelo takšna življenjska himna, da moraš slediti svojemu srcu in svojemu šumu srca, ker ti tvoje življenje govori zgodbo, ki jo moraš ti spisati sam. Ne glede na to, če te ne razumejo drugi. To je pač čudovito sporočilo. In je prav, da je takšno sporočilo, da niso samo ljubezenske pesmi. Torej si imela svoje sanje in si te sanje tudi doživela oziroma doživela? Ja, jaz sem si želela biti pevka in sem pevka, pač to ne pomeni, da sem zdaj svetovno, nažalost nisem svetovno uspešna, tako kot Beyoncé, a ne? Ampak slediti svojim sanjam ne pomeni, da pa zdaj si pa ti milijonar, pa ne vem kaj, ni nujno, da boš to. Jaz tudi sporočilo te pesmi je, da ne glede na vse, vedno sledi svoji poti, ne glede na rezultat, zato ker samo tako boš notranje izpopolnjen. Ne smeš se gnati samo za rezultatom v tem primeru, no. Tako da ni vse v denarju, kot na primer pri Taylor Swift, ki šteje že milijarde. Ona pa res šteje. Ne, vse pa njej tudi ni, sigurno ne gre se samo za denar. Ma dobro ekipo na svetovnem nivoju, to čist nekaj drugega, pa so še drugi faktori. Vsi, ki delamo glasbo, absolutno delamo iz prvega razloga, zato ker jo imamo radi. Potem pa pač še sreča, pa še drugi faktori. Pesem, ki jo danes predstavljava, ima tudi svojo video podobo. Ja, tako. Naredili sem jo mladi fantje. Slow Team Production, zelo sem ponosna, da sem dala mladim tudi priložnost, zato ker sem videla, da so ful talentirani. Jaz sploh nisem vedela, da bom delala spot, nekako sem preko sorodnika, prijatelja naletela na njih, da so si zaželeli tudi v bistvu to priložnost, nekako smo se povezali. Zvezde so se poravnale, no, ne vem, kako ne drugače rečem. Mi je pa všeč, da je spot drugačen, kot sem imela spote do zdaj, da nisem jaz tudi v prvem planu, ampak je zgodba ljudi. Tako da mi je všeč, da so drugi ljudje noter, da je v bistvu sem zelo malo v spotu, če tako pogledam. In mi je tako čisto všeč za to pesem, čudovito predstavlja zgodbo s tem, kar govori. Vidimo te samo na ulice. Ja, ampak je super, ker fantje so večinoma iz starših koncev, iz štajerskih in so snemali večinoma tam. Jaz pa sem iz Ljubljane in sem svoj del posnela v Ljubljani. In je takšna v bistvu združitev teh dveh koncev. Katja, skladba je tu, kako glasbeno naprej? V bistvu dobim zdaj že novo pesem in se bom lotila kar pisanja besedila, ampak čisto odvisno, jaz šele, ko slišam pesem, si zamislim, v katero smer me pelje. Lahko pa, da bo ljubezenska zdaj. Ne vem, bom videla, kaj mi bo pesem povedala, kaj bom začutila, ko bom slišala pesem. Jaz samo upam, da boste uživali v pesmi in v naslednjih pesmih. Zavedajmo pa se vsi, da vsi, ki delamo v tem, vsak se trudi po svojih najboljših močeh. Jaz zelo cenim, ko se nekdo potrudi za nekaj, tako da cenim mnenja poslušalcev in upam, da bojo uživali v naših izdelkih in v našem trudu. Bo pa sedaj tvojo ta novost spustila tudi v naš radijski eter, zato Kataja, kaj si boš sedaj zaželela? Da bi vsi sledili svoji poti, za katero smo bili poslani sem in upam, da je ta čim daljša in čim bolj zdrava. Kad drugi ne, zato ker mi šum, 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 šumi me.
Ne za, za, zamenljivo, ne pred, pred, predvidljivo. Življenje moje je ne pred, pred, predvidljivo. Ne za, za, zamenljivo, ne pred, pred, predvidljivo. Je to vso iskrivo, smusim sabo. Razmišljam, kaj je za mano. Vse to je že za mano. Vso srečo nosim sabo, razmišljam, kaj pred mano, mnogo je še pred mano. Hej, življenje mi še peta, zgodba mojega srca, zgodba mojega srca. Hej, življenje ti še peta, zgodba tvojega srca, zgodba tvojega srca. Si zaželiš.